ruskega hokejista. Ja, zamislite si to, kakšna sila je priletela v našega vratarja, vsega hudega vajenega Andreja Kočevarja, skoraj da 120 kg, skar precej hitrosti. Ja, seveda, tu se vidi, kako nervozni oziroma... Pa ja, še malo je tam potisnil potem komolec. Lahko se izrazim tudi pokvarjeno igrajo v Rusi danes proti slovenski reprezentanci in želim si samo to, da ne bo prišlo do mogoče